Včeraj, ko sta Sandra in Ines brezskrbno nakupovali luksuzne dobrine, se jima še sanjalo ni, kaj se bo zgodilo danes. Sploh pa ne potem, ko sta v džakuziju vse lepo razčistili. Točno. No pa povej, a je isto? Ja, je isto. A ste imeli kupili cigareta? Ines! Povej! Ne moš te naprimerjati. Jo, kako ne? Ne moš, če so eni kadilci, so kadilci. Pa ti, ženska, si se odrekla enim cigaretom, da kupiš več stvari. Kaj s tobo? Ines, kaj si zarekla? Ja, se nisem ničem odrekla. Pa nima veze. Sem se odrekla za to, da lahko drugi zdaj grdo razmišljaš to, kaj zagovoriš. Ja, sem se pa odrekla, da spet lahko kupimo več za skupino. Ma daj no, da ti nam naštela, kaj si vse prejšnjič kupila, kot doben drugi naj je. A ja, ni bilo vrela na kup. A ni bilo vrela na kup. Ines, pa daj no, gled, da si zdaj to veš, da si upravila besedo uščive salame. A zadnjič, zakaj nisi rekla, da smo kaj preveč kuple? Da uporabiš besedo ene uščive salame, nisem dobila, tako, Ines, pa tako, dajno. Tako, ko sem si jo zaželela. Ma dajno. Ma Marci, kdo si Marci kaj želi? Cigarete, gel, jaz nič. Marci, kdo si kaj želi? Ne? Pa si dobila jogurt, pa si dobila kosmiče, pa Marci, pa si dobila... Pa dobro, pa jaz jih zihar ne bom toliko pojedla kot ti. Si zihar? 100%. Ja, super. Kosmiče sem se dotaknila kdaj, niti enkrat, koliko jih je noter? Deveč kakl! Pa hvala Bogu, da imam kaj za jes, kaj s tabo? Pa te pa ne govori, da nisi nič dobra! Zdaj pa zdaj govoriš, da smo zadnjične robe kupili, če nismo kupili zadnjične robe? Pa kdo je kosmiče drug kot ti? Činč je pojedel dvakrat zvečer, doben drugi. Pa so rekli, da naj kupimo kosmiče! Ma daj, Ines, zdrave? Ma daj, no. A je to samo na Makija, daj, mogoče rekla, videla s Makijom sta jedla za zajtrk, daj, ne, no. Ne. Pa ti si jedla, pa Gena je jedla. Pa da, glej, kakorkoli, da uporabiš besedo ene uščive salame, nisem dobila. No, nisem! Pa daj, no, pa nisem, Ines. Eto, kaj zdaj? Ker zato, ker vsaka jaz rečem, ne moramo kupiti, zato, ker pač tak je. Ampak zdaj, da drugim učitaš cigarete zaradi salame? Kak? Da drugim učitaš cigarete zaradi salame? Ne, učitam, to ti spreminjaš besede. Podla igra, Ines. Ti si se odrekla... Pa se bi še enkrat, pa bi se še odrekla eni! Je ful lepo tebe, jaz sem se podrekla vsemu, kaj s tobom narobe. Ma daj, ne zabavaj se, Ines, pa ki živiš ti? Če imaš noter kosmiče, če imaš noter jajce, imaš euro krem. Pa kaj s tobom narobe? Pa če imaš za zajtrk, imaš luksus. Pa če imaš jogurt, jajce, kosmiče, euro krem. Slušaj me, ti imaš za eno salamo. Kosmiče, ker bom jih vrgla vun v sneg, kaj s tobo? Si ti ja normalno. Ne moreš ti mani učitati, da sem jaz za sebe kupila. Ne morem vred, kaj govoriš. Poči mani učitati kosmiče, ako smo šli, kao kaj bomo kupili, da kupi kosmiče, jogurt, uno, drugo, tretjo. In ni rekla prejšnji teden, da kaj na robe s kosmiče, zdaj mi jih je spodnesla pod nos. Ja še sem kupovala, ko ste kupovali. Ne, se bojujete. To pa že da rekla, da cigarete učitaš, da ti ene košive salame. Sebe kosmiče kupla. Ine, sve, ne. Pusti to. Ne, jaz tebi ne učitam kosmiče. Jaz sem rekla, da ste si vsi za nekaj kupli. Ine, govoriš? Nič. Govoriš napačno. Ne govorim napačno. Je bil sir za tebe? Si jedla sir? Pa kaj ni za vse? Vprašam te lepo, si jedla sir? Povej mi, če ni za vse. Mi odgovoriš na vprašanje? Ne, povej mi, če ni za vse sir. Si jedla sir? Kaj sem ga samo jaz jedla? Si jedla sir, te vprašam? Ne, povej mi, če sem ga samo jaz jedla. Nisi ga jedla samo ti, sprašam te, če si ga jedla. A je samo za mene? Lako mi odgovoriš na vprašanje? Si jedla sir? Si ga ti jedla? Jaz tebe vprašam. Jaz pa tebe, si ga jedla? Sem ga jedla, sem jaz rekla, da nisi jaz kaj dobila. Sem jaz rekla, da jaz kaj nisem dobila. Lepo te vprašam. Lepo te vprašam. Si dobla? Si dobla, si jedla sir? Si ga ti jedla? Si dobla kosmiče? Si dobla euro krem? Pa nije jaz kosmiče, da se za skupina. Za sebe kupla, halo!